Sam Ivan. Jasno videc, Ivan. Karte so moje prijateljice. Halo! Dobar dan. Dobar dan. Marica tukaj. Vem. Kako veste? Vem, da ste vi. Povejte, Marica. No, dobro. Jaz sem se upisala na faks. Ja. Me blazno zanima kvantna fizika, pa me zanima, kako mi bo šlo. Do, Marica, do tukaj karta, do tretjega letnika odlično. Potem vam bo pa raznesli kislino v obraz in boste ratala Joker. Delil sem šolo pri Milanu, vidovitem Milanu, v Beogradu. To je moja ljubezen, prav te. In to je ta človek, s katerim se boste poročila in imela 7 otrok. Super. Pa vsi bojo mulati. Aha. Ta je črnc. Fant. Ja. S črncem bo, v redu? Ne vem, kako bo mama to sprejela, bomo videli. Mama bo oslepela vmes, tako da jo boste lahko nategnili, da je bel. Ljudje me pokličejo, jaz jim povem, kaj jih čaka. Kaj bo pa žena rekla, pa otroci pa to? Žena vas bo zapustila. Pomagam ljudem. A se mažete? Ja. Potamali? Ne. Morate se potamali mazati. Zakaj? Ker rabi nego, presuha je. Tle je prišla karta vazelina. Nisem želil. Zdravo. Tinkara tle. Tinkara ne bova odpirala kart, vam lahko kar takoj povem. A res? Pa si ne veste vprašanja. Vem vprašanje, Tinkara. Ta nova plata ne bo v redu. Mislil sem nek medij med usodo in dejstvi med ljudmi. A ste pripričan? Ja. Lahko še enkrat vržete karte. Isto, žal, karte ne lažejo. Reklamacij ni, vsi so zadovoljni. Sem povem točno to, kar je res. Pejte, prodajte bajto, prodajte avto, vz znar pejte v ta prvi igralen salon in stavite na Črno 13. Črna 13? Črna 13. Pa je pomemben kdaj ali... Takoj. Najlepša hvala. Srečno. Svene. A ne, zmotil sem se 14, če gledate, na 14 morate. A jebi ga zdaj. Dobar je. Imamo koga na liniji? Veste, bil je en hecen aprilski večer. Jaz sem šel ven sprehajati psa in me je zadela strela. In takrat naprej imam ta videnja. Ne. Halo! Imamo koga na liniji? Vazelin je hudič. Če zmanjka, pa da ste gej, znate pridati v škripce, ampak še zmer lahko plunte na roko. V našem poklicu, veste, je zelo velik šarlatanov, šalabajzerjev po domače, ki se delajo da, in lažejo ljudem, ne. Čeprav tist, ki vidi v karti, vse piše. Hčerka je v bistvu moški. Ona vam prikriva, da je moški. Pa reže se. Reže se. Kje pa? To morate vi vedeti, vi jo previjate. Samo moment. Ja? Halo? Prosim. Kdo je z nami?